Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v novicah. Število dodatnih dnevno potrjenih okužb z novim koronavirusom v Sloveniji je bilo v nedeljo najnižje v zadnjih 3 dneh, saj je bilo potrjenih le 26 novih okužb. Število okuženih se je tako povečalo na 756. Raste tudi število bolnikov, ki jih zaradi koronavirusne bolezni zdravijo v bolnišnicah. V nedeljo se je ta številka povečala za 14 oseb na 115. Od teh 28 oseb potrebuje intenzivno nego. V Sloveniji sta v soboto za boleznjo COVID-19 umrli še 2 osebi. Tako se je skupno število umrlih pospelo na 11. V nedeljo novih smrti ni bilo. Do sedaj smo skupaj opravili 21.349 testov na novi koronavirus, kar nas uvršča v sam svetovni vrh po številu testiranj. Zdravniki še vedno svarijo pred neumnostjo v teh časih, saj vrha števila okužb in hospitalizacij še nismo dosegli. Ta vrh pričakujemo v naslednjem tednu do 10 dneh. Ker še ne vemo, kako velik je v resnici problem, je še toliko bolj pomembno, da smo doma, da se ne družimo in da ne hodimo na izlete. Torej najprej potrebno povedati, da nič od tistega, kar je bilo že v prejšnjem odloku o omejitvi gibanja na področju celotne Republike Slovenije, torej zbira na javnih krajih in omejitvi gibanja, nič od tistega nismo kaj bistveno prepovedali. Torej, še vedno lahko greste na svoje delovno mesto, še vedno greste lahko v lekarno, še vedno greste lahko na odzem krvi ali daritev krvi, še zmeraj greste lahko v bolnico, še zmeraj lahko počnete svojo gospodarsko, kmetijsko ali katerokoli drugo dejavnost, ne glede na to, v kateri občini živite in ne glede na to, v kateri občini se ta storitev izvaja. To je prvo dejstvo. Danes so mnogi spraševali, ali je potrebno za tako gibanje imeti kakšna posebna dovoljenja. V odloku teh posebnih dovoljenj trenutno nismo predvideli. Priporočamo pa vsem, posebej tistim, ki se vozijo na svoje delovno mesto iz ene občine v drugo ali na povsem drugi konec Slovenije, da imajo pri sebi povsem enostavno potrdilo delodajalca, kjer piše ime, priimek, ta in ta, svoje delo opravlja na tej in tej lokaciji, naslov podjetja in naslov firme, kjer to podjetje deluje. Ena od bistvenih stvari, ki je drugačna, kot je bila prej in za katero smo posebej včeraj povedali, da je potrebna izpostavi, je to, da ni več dovoljeno izven svoje občine dostopati do parkovnih, sprehajalnih in drugih rekreacijskih površin. Zakaj? Zdravniki kliničnega centra so vam v prispevku včeraj in predvčerajšnjim povedali, da je nerazumljivo, kako veliko poškod je bilo z naslova adrenalinskih športov. Župani Bleda, župani z primorskih občin so povedali, da je nesprejemljivo, da se tre tam ljudi, ko pa bi vendarle bilo potrebno, da držimo razdaljo, da se v teh dneh ne gremo turizma, da se v teh dneh ne gremo športnih aktivnosti. Če ste športnik, lahko svojo aktivnost opravite tudi v svoji lastni občini. Namesto, da boste prekolesarili 60 km od točke A do točke B, boste teh 60 km opravili znotraj lastne občine. Tudi tečete lahko znotraj lastne občine. V tej zvezi bi želel povedati, da je danes prišlo na nas množica vprašanj, tako strani trgovcev, kot strani tistih, ki te objekte varujejo. Večina med njimi se je pritoževala nad vašimi, seveda zdaj naslavljam to vašimi, samo na tiste, ki ste to počeli, nad vašim neprimernim obnašanjem, nad neupoštevanjem odloka, predvsem pa nad neupoštevanjem tega, da z tem, kar v tem odloku predpisujemo, v pretežni meri varujemo druge. Varujemo prodajalke, varujemo tiste, ki tudi prihajajo v trgovino. Ne bom tukaj jasen. Policija si v primeru anti-covid zakona ne želi nobenih dodatnih pooblastil, nobenih dodatnih pristojnosti za to, da bi komorkoli omejevala gibanje, za to, da bi komorkoli omejevala njegove svoboščine ali celo več, da bi kakorkoli posegale v človekove pravice. Oba člena tega zakona, ki sta napisana, sta v izključni in edini smeri napisana zato, da si prepreči nepooblaščena, predvsem pa nerazumljiva gibanja tistih, ki so okuženi, ki bi morali ostati doma, ki so v karantenah, pa tam niso, ampak se prosto sprehajajo.
Številke vendarle nikakor ne vlivajo optimizma. Število bolnikov, ki potrebujejo običajno bolnišnično zdravljenje, se je podvojilo v zadnjih 7 dneh. Število tistih bolnikov, ki potrebujejo intenzivno zdravljenje, se pravi so neposredno življenjsko ogroženi, pa se je podvojilo v zadnjih 5 dneh. Tako da si lahko nekako sami izračunamo, kaj nas čaka, če se bodo te številke povečevale s tem tempom. Povedati je treba ob tem tudi to, da trenutno stanje na oddelkih za intenzivno zdravljenje odraža situacijo pred približno 14 dnevi, takrat, ko so se prvi ukrepi začeli in ko so po nekaterih posredno dobljenih podatkov bili ti ukrepi kar dobro upoštevani. V naslednjih dneh, v naslednjih 2 tednih je bilo to upoštevanje spet po številnih, seveda posrednih podatkih, ni več tako zelo intenzivno, zato zdravniki res pozdravljamo nove ukrepe, ki bodo še povečali oziroma zmanjšali možnost prenosa virusa med ljudmi. Še enkrat povem, če se bo število bolnikov, ki potrebujejo bolnišnično zdravljenje, ki potrebujejo intenzivno zdravljenje, povečevalo s takim tempom kot danes, tega ne bomo zmogli. Tisto, kar mene pravzaprav najbolj nekje veseli, da se je pri nas vendarle, da je bila sprejeta odločitev za ukrepe in da so bili izvedeni in verjetno tudi sorazmerno dobro izvedeni, je primerjava z prej omenjenimi italijanskimi razmerami. Če bi pri nas epidemija potekala tako, kot je potekala v prvem mesecu v Bergamu, bi imeli bistveno večje število bolnikov. Upokojenci bodo danes, zadnji dan v mesecu, na svoj račun prejeli pokojnino za marec. Banke in hranilnice jih zaradi omejevanja širjenja koronavirusa pozivajo, naj poslovalnice obiščejo le v nujnem primeru. Ob tem predlagajo, da naj tisti z bančno kartico dvig raje opravijo na bankomatu. Odsvetujejo pa, da to naredijo prav danes, ko bodo bankomati verjetno bolj obiskani. Za nepokretne ali drugače gibalno ovirane, ki pokojnine ne morejo prevzeti na vhodu v stavbo, bo pismonoša osebi, ki takega upokojenca neguje oziroma živi z njim v gospodinstvu, izjemoma pustil enkratno pooblastilo za dvig pokojninske nakaznice za marec na pošti. Pokojnina bo tej osebi na pošti izplačana o predložitvi izpolnjenega obrazca, pooblastila, ki ga mora podpisati prejemnik pokojnine, ter osebnega dokumenta. Enako bo veljalo za izplačilo pokojnin oskrbovancem v domovih za starejše oziroma drugih institucijah. Ker je prejemnikov pokojnin iz obveznega zavarovanja, med katerimi so tudi starostne, skoraj 457 tisoč, se obnašajmo odgovorno in upoštevajmo navodila stroke, da ne bi dodatno povečali število smrtnih žrtev in obolelih. Paketu interventnih zakonov, ki jih je vlada oblikovala preko tega vikenda, je kar nekaj tistih, ki so povezani s kmetijstvom oziroma samo oskrbo. A kmetje velikokrat zaradi monetarnih interesov velikih trgovcev ne morejo do potrošnika, poroča Boris Cipot. V paketu mega antikoronavirus zakona naj bi bilo kar nekaj rešitev ključnih za kmečki živelj. Šlo naj bi seveda za interventne ukrepe, s katerim bi v skladu s pozivom ministrice za kmetijstvo Aleksandre Pivec poskrbeli za povečanje samooskrbe s hrano iz domačih, torej kmečkih virov. V to smer velja razumeti tudi poziv javnim zavodom, ki v tem času delujejo, torej bolnišnicam in domom za ostarele, da vsaj 80% hrane kupijo pri lokalnih ponudnikih. Mednje sodi tudi Anton Horvat iz Ivanec pri Bogojini, ki se je na svoji kmetiji specializiral za pridelavo zelenjave. Zemlja v njegovih rastlinjakih je pripravljena za sajenje, skrbi pa več kot preveč. Največji problem je to, direktne prodaje ni. To, kar si odvisen od velegrosista. Velegrosist je pa tak, ti dobiš par centakov, na tržišču se pa obnaša z veliko ceno. Namesto, da bi lahko kupec prišel direktno na kmetijo oziroma in bi dobil svežo zelenjavo. Povejte mi, vlada je pripravila paket zakonov, katerih je tudi del namenjen prav kmetijski pridelavi. Spred ti bodo verjetno torek ali sredo v parlamentu, pa vendar tam je med drugim spodbudno tudi pobuda, da javni zavodi od bolnišnic do domov ostarelih
dobro, šole in ostalo zdaj zaprto, da vsaj 80% zelenjave, svežega sočivja jemljajo pred neposrednih slovenskih predelovalcih. Ja, to je zelo spodbudno, če bi se to zgodilo. Nekaj še, že pred leti je bila sprejeta neka fair play igra med njivo in med končnim porabnikom, vmes so seveda tudi trgovci, ki so, kar se tega tiče, monopolisti in če seveda dobijo, so dobivali zelenjavo cene iz uvoza, normalno, da so potem domačega predelovalca dali na stranski tir. Na stranski tir ali ga pa celo zabili. Domačega proizvajalca so iskali samo takrat, ko si jim dal certifikat integrirane pridelave. Tako da so oni lahko svojo italijansko zelenjavo skrili pod naše papirje, kar seveda ni pošteno. Po mnenju Horvata bi morala država poskrbeti za zmanjšanje administrativnih opravil, s katerimi so kmetje še posebej obremenjeni. Tako meni, da bi morali namesto davčnih blagajn pri srednjih in manjših kmetih uvesti plačilo od pavšalnega davka in še nekaj, na kar je opozoril Horvat, prisiljen bo prodati dva rastlinjaka in to iz preprostega razloga, ker mu zanjo država ne prizna subvencij. Če bi to bil le en objekt v isti dimenziji, pa bi mu priznala. In takih anomalij, povezanih s kmetom, je več kot preveč. Zanje pa so sve odgovorni birokrati na asfaltnih površinah Ljubljane. Odbor Državnega zbora za finance bo na današnji seji za potrditev na sredini plenarni seji pripravil predlog zakona za omilitev posledic epidemije novega koronavirusa za državljane in gospodarstvo. Po predlogu bo država izplačala poseben solidarnostni dodatek širokemu naboru upravičencev, od delavcev in upokojencev do samozaposlenih, študentov, družin in prejemnikov denarne socialne pomoči. Če je vlada kakšno skupino državljanov spregledala, jo bo vključila v drugi paket ukrepov, ki ga je že začela pripravljati, je v nedeljo dejal premier Janez Janša. Z namenom ohranjanja delovnih mest bo v času epidemije namesto delodajalcev tako nadomestila plač, kot tudi prispevke vseh zaposlenih na čakanju plačala država. V delu, ki sega na področje šolstva, predlog zakona določa, da vse oblike izobraževanja potekajo nadaljavo. Da bi zagotovili spoštovanje sprejetih ukrepov za zajezitev širjenja virusa, želi vlada zakonom dati policiji nekatera nova pooblastila. Med drugim bodo lahko policisti prek signala mobilnega telefona spremljali lokacijo tistih, ki se bodo namesto za karanteno odločili za lastno karanteno. Ukrepi v zajetnem zakonskem besedilu so vredni 3 milijarde evrov. Sprejemom pa se mudi. Se naj bi veljali že od 1. aprila dalje. Veljali bodo do 31. maja z možnostjo podaljšanja vseh ali le nekaterih do 30. junija. Poglejmo še vreme. Danes bo na Primorskem sončno, drugod spremenljivo oblačno, vetrovno bo in hladno. Dopoldne bodo najmočnejši sunki burje, predvsem v Vipavski dolini, še okoli 100 km na uro. Več sledi v vremenski napovedi. Danes bo na Primorskem sončno, burja bo popoldne pričela slabeti. Drugod bo dopoldne pretežno jasno, nato spremenljivo oblačno. Popoldne in zvečer bodo kratkotrajne krajevne plohe, lahko tudi snežne. Pihal bo severovzhodni veter. Najvišje dnevne temperature bodo od 4 do 8 na Primorskem do okoli 10 stopinj Celzija. Jutri bo prevladovalo pretežno jasno vreme. Ponekod bo še pihal veter vzhodnih smeri, burja na Primorskem bo ponehala. Najnižje jutranje temperature bodo od minus 8 do minus 2, ob morju okoli 2, najvišje dnevne od 6 do 11 stopinj Celzija. Drage gledalke, dragi gledalci, toliko zaenkrat z moje strani. Ob 11. uri bomo na našem drugem programu imeli neposredni prenos novinarske konference vlade, na kateri bodo predstavili nove podatke, ukrepe v zvezi s koronavirusom. Vabljeni k ogledu in ostanite doma.